Connect našega druženja. Prvo, ker ste se takole razkropili, vas vse lepo povabim, da ste čim bliže. Da ne kriči, da ne zgubi glasu. Tudi zaradi tega smo se predstavili z gor iz stage-a dol, zato da vam je oprema na, se pravi, na dotiku roke. V interesu delavnice ne samo, da gledate pa dopozujete, kaj se dogaja, ampak tudi, da kaj probate. S Tomijem sva pripravila dva različna setupa in sicer eden je hibridno, digitalno, analogen, eden je čist digitalen, tako da nekako vas bova sprehodila čez svet teh dveh, bom rekel, prijemov, ko se uporabljajo in pri nastopanju in tudi pa pri produkciji. Tako da bom jaz začel najprej čist iz osnovami, se pravi z najbolj starejšim pristopom, kar se tiče DJ-anja ali pa predvajanja glasbe in to je pač iz analognim setupom. Ok, zdaj kele pred vami, kakor vidite, sta gramofona in mikser. To je zdaj čist najbolj old school pristop. In sicer gramofona sta obrnjena tudi na, se pravi, na 90 stopin, da imamo tukaj tonar. Zakaj to se uporablja pri scratchu? Zaradi tega, da imaš, se pravi, kada daš iglo na plato gor, je tvoja roka odmaknjena na največjo možno, se pravi, daljino in s tem v bistvu zelo zmanjšaš, se pravi, zelo zmanjšaš tale možnost, da bi se igla nekako premaknila v naslednji groove, sosednji groove ali pa v prejšnjem groove, s tem pa zgubiš ta sound, s katerim delaš. Tako da jaz vam zdaj le tako postavljam, drugo je pa tudi ergonomsko, prostorično, zelo bolj enostavno se postaviti, tako kot vidite zdaj le. In ja, uporablja se torej gramofon. Gramofon je sestavljen iz platerja, piča, kaj ga vidite tukaj, s pičom se dodaja hitrost, pa imate tele skalo plus, plus 8 pa minus 8, pa imate tonarm, tonarm je, se pravi, roka, ki potuje po groovu. Groov je v bistvu, da je skoro koliko še plato, da vidite, da se da. To so urezi v vinil in to so urezi v bistvu, kar grejo, se pravi, po sporednicah imajo valovanje in kaj igla potuje, se pravi, bere to in naprej pošilja po kablu in po predojčevalniku, mikser in tako naprej. Tako da, dajte si to malo pogledati. Plater se stavlja osciloskop, tukaj je ta rdeča lučka. Veliko ljudi zanima, kaj dela ta rdeča lučka. Ta rdeča lučka je v bistvu indikator, ona vam pove, kako je umerjen gramofon. In sicer, ko štartate gramofon, ki je tukaj na piču nič, se pravi, ki je v ravnovesni, se pravi, ravnovesni legi 33 vrtljajev na minuto, ki je tukaj tudi ta indikator, se tale v bistvu pikca umiri in mora biti pri miru. Tukaj imate pa tudi, zdaj pridite bližji, vas povabim, ker od tog dela še boste videli. Evo je ta sredinska na miru, se pravi, ki je na nulje na miru. Tukaj imate pa tudi v bistvu skalo, ki vam to pove. Se pravi, aha, takrat veš, če je tukaj nič, pa ta na miru, da imaš umirjen gramofon in da lahko začneš delati. Tako se pa tu dogaja z drugimi piksami, ko greš na plus 3,3 in minus 3,3 se pa druge umirijo, tako da nekak preveraš, a je uglašen inštrument, s katerim delaš. Naprej, druga stvar je target light. Target light je indikator, ko imate gor recimo ploščo. Ko date ploščo gor, sploh v taki temi, vam v bistvu ta target light pokaže, kje je začetek komada oziroma kam morate prestaviti iglo, da lahko začnete vrteti muziko. To je tale Technics gramofonija, drugač standard, klubski že od leta 1980. Vse skup se je začelo še malo prej. Bom rekel, s tem, ko so radijski selektori glasbe spuščali glasbo naprej z leve strani, in potem, ker je bilo konc komada, so šele na to spuščali z desne strani in nekako so se izogibali temu
premoru med komadi, uporabljali so dosti mikrofon, tako da od začetka so bili selektori glasbe tudi na pol vokalisti, da so recimo prejšen komad, ki se je vrtel, je še zdraven, ki je odpel, naredil en shoutout za kakšen ga pozdravil in na to je štartil naslednji komad. Potem se pa, pač, ki so vse to predstavili iz radio in naprej, se pravi v ta socialna druženja, v socialna okolja, se je pa bila potreba potem, da se ta glasba sploh nima premora, se pravi, da nimamo vmes pauze in da se stvari začnejo miksati. Takrat je pa, se pravi, tehnik na začetku 80-ih izdal ta gramofon in je do leta 2005 držal, je bil zaščiten. Kar se tiče motorja in to, od leta 2000 naprej so pa začeli delati tudi druge firme te gramofone po zelo bolj dostopnih cenah, tako če se bo kdo kaj navdušen z gramofoni delati, imate tudi novejše modele, ki so za tretjino cene, recimo zdaj enega Technicsa, ki stane veliko denarja in sicer je večinoma se plača sam firma, ki pač proizvaja brand, se pač to, ki je predcenjen. V glavnem, sound potuje po tone armu, po kablu naprej in sicer v mikser. Mikser ima dodeljeno funkcijo fono signala in sicer fono signale rab imeti predojačevalni knoter, zato da se pač ta signal iz vinila lepo manifestira na mikser in iz mikserja potem na master pa na vaše ozvočenje. Se pravi, potrebno, da začneš miksati je, da imaš dva komada in da imaš mikser, ki ti je v bistvu, mikser je v bistvu nekako ena volt, uparjaš se z volti, nekako dodajaš elektriko po faderju, ki greš gor, mu dodajaš voltažo in oddajaš voltažo, s tem pa tudi glasno spreminjaš. Ne. Tako da nekako je glede tega to, faderi so, čim bolj so, bom rekel, čim bolj so taki gladki, lažje z njimi delati, sploh pri teh tehnikah scratcha in tako naprej, sploh pa, kar se tiče crossfaderja. Crossfader je nekak, bom rekel, razmerje med dvemi kanali, ki mu lahko dodelite v bistvu, kakšna je njegova, se pravi, kakšna je njegova narava, kako se obnaša. In lahko je zelo zaprt, se pravi, da reže, lahko je pa tak fade dela, se pravi, znižuje počas glasnost. To se tudi recimo pri house-u uporablja, sploh zdaj s temi rotari, mikseri, zdaj le nimam nobenega tukaj, ampak rotari, mikseri so zelo ratel nazaj popularni, ker nekak prihajamo nazaj back to old school, back to the roots, vse se nekak reinventa, vse se nekak gre se nazaj v korenine, da se spet lahko v današnjem času spet nazaj pojavi in da ljudje vejo, iz kje je šlo. Tako da nekako je to tak en opis tega setupa, analoganga, ker je to čisto analogno in sicer zdaj vam bom še demonstriral, kako to zgleda. Se pravi, tukaj se prežge s pokrožnim gibom, on off, tukaj imate pitch je recimo na nulo sada, da slišite original, kako je komad posnet. In znižate kanal na nulo, date start, tukaj je start, stop, ista tipka. In pomembno je, kaj še pri gramofonu sem pozabil povedati, da je to direct drive, se pravi prenos motorja na plater je instanten, se pravi, nimate jermena. Je v bistvu magnet že direktno gor. Zaradi tega je Technics bil najbolj, to so oni patentirali, noben ni smel narediti tega takoj, zato so bili najbolj prodajeni tudi, ker so bili edini, da je zdržal to, da ko ti držiš, bomo rekli, ploščo, tako. Samo še vedno vrti spodaj. Tako, to zdaj to pomeni. Ja. Primaš ploščo, da se ta plater še zmeraj vrti, ti pa imaš kontrolo s to ploščo, lahko delaš. Spravi, kako to zgleda, damo gor na začetek. In to je to. Zdaj, komad je začel igrati. Zdaj pa začne zabava. Ja. Tako, gledaj, se pravi, glede mikserja. Zdaj, če koga zanima, nekaj pride še bolj bliže, da boste še bolj videli. Se pravi, mikser je razdaljen po kanalih, se pravi, tukaj vidite segmentno. To upravlja se s tem. Zdaj, na en tak, bom rekel, zelo opči pristop je, da je to, se pravi, nadzor glasnosti kanala, ki se kanal, se pravi, to je taka, bom rekel, glavna jakost gain se mu reče, to je fader, ko se z njim se v bistvu
kontrolira, koliko je navzočeno, koliko je naporno. In nekako je pravilo tako, da mi gain prvo naštimamo po teh lučkah, ki jih imamo tukaj, se pravi indikatorji v metrih, in šele potem, ko ga imamo, ga nekako operamo na plot. Vsak mikser je sestavljen iz ekolajzerja, se pravi z ekolajzerjem. Ekolajzer je v bistvu orodje, ki nam da možnost, da mi ta komad, ki ga bomo zavrteli oziroma ki ga hočemo vrteti, da ga plasiramo na flor. In se pravi, sestavljanje pa tako, se pravi iz nižjega ekolajzerja, srednjega pa visokega. Zdaj v tem primeru Allen & Heath mešalna miza ima dva srednja tona, ki daje večjo kontrolo med mid-low pa mid-high, se pravi frekvencami, to je se pravi frekvenčni spektar, ker mi naše oko sliš med, se pravi, od 20 Hz do 20 kHz in se pravi najnižje frekvence, bas frekvence, to so čist spodi, potem imamo body, ki je sredina in pa imamo še high tone, ki je to nekaj. To se pravi, ko so vsi faderi, v bistvu vsi nobi oziroma se pravi teli knofi, ki so na ravnovesni, se pravi teli točki 12, kada je ura številka 12, potem veste, da imate kanal tak, kot bi mogel biti original. Da povemo to, da na začetku prvi mikseri sploh niso imeli teh ekvalizerov in to je bilo samo na glas. Te dodatke naprej so dodajali predvsem zaradi tega, da je bilo lažje uskladiti zvočno, bomo rekli, sliko med enim in drugim komadom, ker so bili snemani eni v enih studijih, eni v drugih, zaradi tega, da si naredil to približno podobno enako, prej da si to poslal na presišče. Zaradi tega tudi na slušalke prej vse slišiš, kaj dogaja se z faderi in zaradi tega tudi z gainom gor mi naštimamo isto glasnost, ker če ne, se lahko zelo hitro zgodi, ko ti greš v mix, bomo rekli, z naslednjim komadom, da je ali prej na glas, ali preveč basov, ali premalo visokih. Nekaj se lahko vedno zgodi narobe, zato se to nekako uravnava, da s tem uravnaš, da imaš, bomo rekli, tisti flow med enim in drugim komadom, da se prelije, čim manj opazno. Včasih, recimo, ni bilo toliko, je bilo bolj zadnje štiri udarce, kot pred disku, recimo zadnje štiri udarce so skombinirali skupaj, je bil drug komad. Vedno bolj, ko gremo naprej, pa vedno tudi publika postane vedno bolj zahtevna. Da zgleda, kot da je une dve ure, ker je DJ vrtel, bil vse en komad. Čim bolj tako to skombinirati, glede se to nam omogoča orodje, to, efekti, to je pač zdaj napredna tehnika. Ja, tudi zdaj advanced, prej so pa točno tako, kar je rekel Tomi, da so nekako potvikali sound, se pravi so ga približali prejšnjemu oziroma da naredi prehod. Tako da to je to, kar se tiče mikserja, to je glavna naloga mikserja in tudi to je najboljše orodje, da se sploh kaj začne delati. Ja. Da se razume štart. Tako, štart, da se sploh kaj lahko zgodi. Torej, še ena ful pomembna stvar, ne? Če znaste en kanal, poznaste cel mikser, ker je štirkrat isto. Dosti ljudi vidi prvič mikser in koliko gumbo. Ja. V bistvu je, če že vizualno vidite, ne? Po enem kanalu so vsi isti, torej za vsak kanal, oziroma za vsako orodje, gramofon ali CD player, karkoli imate naprej, se isto vse skupaj obnaša. Ne? Tako da v bistvu, jaz vsakemu tudi ko štarta svetujem, da v bistvu niti ne miksa še, ampak naj najprej en kanal gor, pa naj ugotovi, kako dela ekvalizer, vse te stvari, preden gre na napredno zadevo. Tako, in v glavnem, se pravi, vsak mikser ima tudi, kot je Tomi rekel, ima možnost, se pravi, slušalk, s temi slušalkami nekako poslušate komad, ki ga želite vrteti, med tem, ko se ta že vrti, se pravi, s tem, recimo, če bomo zdaj vrtil na temo, na okolo si ga bo vele dal, se zaprl, glasnost in ga nekako približil po hitrosti in še lepo, nekako nekako. To je to, zdaj točko, trenutno poslušamo tiho komata, ampak imamo še veliko stvari za pokazat. Tako da to je, kar se tiče tega analognega sveta in prenosa signala. Ona plato ste pogledali, ste vedno. Šlatel. Tako da isto se pa, se pravi, kakor se je razvila smer dansa, se pravi smer te elektronskega sveta, elektronske glasbe, ki se tiče pač klubov in partijev in tako naprej, se na drugi strani isto razvila potreba po hip-hopu, po takih bolj uličnih strukturah, ki so v bistvu sam posledica druženja ljudi skupaj v njihovih četrtih predlokov in tako naprej. In se pravi, fora tega je, da so recimo tudi DJ-ji, ki so vrteli glasbo
v 80-ih, ko so bili razni ti block party in tako, so prišli grafiteri, so risali grafite, so prišli recimo breakdanceri, so plesali, medtem ko je DJ predvajal glasbo za vse, za breakerje, da so lahko pač izvajali svoje move po komadu in s tem tudi pač naredil cel, zaokrožuje sliko nekako za cel ta movement, ki se je tam dogajal. Tako da to je šlo z roko v roki in tudi pač ta drugi del tega sveta je zraven prinesel, bom rekel, skillse na se pravi, na koleraciji, gramofon in mešalna miza. Se pravi, da ni sam mešalna miza, kakor en tak, bom rekel, projektor glasbe, ampak je tudi kot to glasbeno orodje. Se pravi, dejansko ne postane več, gramofon ne postane več samo player, ampak postane tudi kot inštrument. In, na to so pač, je to čisto drug del tega sveta in je pač zahteva tudi velik treninga, zahteva velik predanosti, zato da pridajo recimo zvoki iz tega nekako, bom rekel, ritmično, da so smiselni. Zdaj vam bom pokazal na hitro, kaj se dogaja. Res sem pri skreču. Še samo omeni na lepke, zakaj imaš. Ja, ni počena plošča. Evo, trenutno zdaj slište plato, ki so v bistvu, to scratch toolsi. Toolsi se uporabljajo v bistvu med miksom, takrat, ko delate kakšen prehod, zato ker recimo hip-hop, funk in taka glasba se doskrat, ker je bila live posneta, če imate na plošči, se doskrat miksa tako, kot je prej Tomi rekel tudi pri disku, da recimo zadnje štir bite nekako lovite in tako naprej. S tem, ko pa manipulirate s plato, pa nekako lahko kranclate ta prehod, da nekako izpade lepši, boljši, bolj homogen. Ne? To, da zdaj pokažem recimo. Evo, to so recimo taki. Evo, to je jedan od najbolj znanih toolsov. A, to je ta A. In kaj zdaj naloga DJ-ja oziroma tizga, ki skreča, je to v bistvu, da nekako zna po enem ritmu, ki se mu dogaja, bomo nekaj dal. Kaj poslušamo komato DJ Shadowa, Inside, ki je tak, ko ima zelo dost prostora in se da pač preko na njega recimo vadati, skrečati, kakorkoli, ne. In to so te prve tehnike. S časoma je tudi začela, se pravi, potreba potem po koriščenju crossfaderja. Crossfader je, pa sem rekel, pač razmerje med levim in desnim kanalom in če je obrnen čisto na kat, pomeni, da lahko noter hitro in zelo glasno spuščaš pač sound noter. Zdaj noč ne slište, ko je zaprt, zdaj, ko ga bom pošaril, pa se že slište. Zato, da se zveja. Nekaj tazga in zdaj, da vam povem, zakaj so nalepke na plati. Se pravi, nalepka je indikator, je kak cue point, ne. S tem, da ko je stvar na vinilu, na analogni plati, je lahko samo pač kot fizično, ko si narišeš, kje imaš v bistvu začetek sounda in kje nekako konc sounda. In kaj vidite, in se pravi, ta sound traja od te do te, ne. In zdaj jaz, recimo, ko vem, da bom te začel. Tega, bom rekel, skreča in s tem v
prav. Naj motor sound nekako po tej eni, bom rekel, po teh prijemih, daj kaj začeti, kako začeti. In to je glede tega hip-hopa. In ta se je recimo razvil pol, bom rekel, začel se je to v 80-ih in se je nadgrajeval, ne sam pač do izpustu komad noter pa kle, ampak dejansko, da se je začela igra z gramofoni, pa nazaj prevrtavati, pa pol spustil noter komad pa spet in dejansko glasba ni nekala igrati, plesavci niso nekali plesati, vse se je razvijalo dolgo in dolgo in to je pač trajalo dolgo v noč, vse do jutra. Tako da, to je ta drugi del, te uporabe, resmo, teh inštrumentov. Tako da zdaj časoma, se pravi, s tem, kaj je tehnologija napredovala in se pač iznajdbo računalnika in raznih softverjev, tudi glede za miksanje glasbe, ne samo za produkcijo, se je pa pač mogla industrija prilagoditi temu, ker veliko ljudi je bilo navajenih na to, da so kupovali plošče, ker je tudi dosti velik strošek. Zmer nov komad izide, zmer nova plošča, zmer take zadeve, plus to, da se plošče obrabijo s časoma, zaradi tega, ker pač diamantna igla po njih potuje in te manipulirate z njo, se zgodi, da se grubi zradirajo in niso več tako, bom rekel, močni, ker se pride do tega, da jih je treba predvajati. Tako da zgodi se, da za kakšno plato, kot je pol všeč, da moraš dve iste plošče ali pa tri iste plošče, da jih imaš za dolg časa. Ne? In zdaj pač posledično, kaj čas napredoval, tehnologija in tako naprej so naredili softverski način predvajanja glasbe preko, bom rekel, kontrolerjev. In ta eden kontroler je tudi pač vinil, ki ni kaj nobenega zvoka gore, ampak je samo frekvenca, katera komunicira zvočno kartico, ki jo imamo tukaj. Lahko prije, da se gleda za kopano. To je zvočna kartica, ki je povezana z USB-jo. Ta gramofon je pa dejansko priklopljen v to zvočno kartico in komunicira z njo, se pravi tukaj na tem pač komadu, da vam pokažem. Dejansko, prišli smo v 90-ih smo prišli do tega, da se dejansko vsi komadi, ki obstajajo na svetu, ali kot plesna glasba, ali kot hip-hop, ali kot sampli, ali kot filmska glasba, se dejansko lahko manipulira z gramofonom. In to je tista, kle se odpira še en tak, bom rekel, večji spektr, več folka se je začel nazaj s tem ukvarjati, da ni bilo sam tuno, joj, vse, kar izide na plati, lahko vrtim in to je perfect, ne. Tako da, kaj več se bomo vrnali nazaj, zdaj pa jaz Tomi v tem momentu predajam besedo. Spušina digitalno zdaj, ne. Vljam še, da hitro dopišem. V bistvu marsikdo se je čudil, ko so prišli te gramofoni ven, oziroma te plošče z tem piskom, ki je gor, ki pošilja signal. V bistvu to je bilo izumljeno že dosti prej, to je square signal, posled gor, gre za, lahko da slišati, to je v bistvu time koda, ki so jo že uporabljali na trakovih, za sinhronizirati dva traka skupaj in te stvari, to so pač zdaj prenesli na to, da lahko komunicira z računalnikom. Kot je on rekel, najbolj zanimivo je postalo to, kako so ljudje začeli to dejansko uporabljati, predvsem v live performansu. To so imeli postavitev, recimo podobno tej, eni celo za Pro Toolsi, kjer so lahko reperja direktno med tem, ko je repal, posneli in začeli njegov vokal takoj nazaj skrečati. Ne? To so štartal sem s tem zaradi tega, da vam povem eno osnovo, zakaj, ker največja borba zdaj, kar se dogaja pri vseh, je to, na vinilu so pravi DJ-ji, ki uporabljajo digitalno tehnologijo, niso. Ni res. Vsi so DJ primarno je music selector, oni, ki mora poskrbeti za folk, ki je na plesišču, na festivalu, kjerkoli, da pleše, da se ima dobro. To je osnova, ni važno, kakšen je medij. Je pa pomembno, da izkoristiš tehnologijo, da nadgradiš svoj sistem dela, svoj način dela. Ne zaradi tega, da ti postaneš len, prideš z dvemi kontrolerji, digneš računalnik, predvajaš komad, počakaš do konca in predvajaš naslednjega. Ne? To je lenoba zame. Ne? To ni, zame je tašna resni DJ pol na koncu. Ne? Je to, da glih zaradi tega, ker so oni recimo so najprej štartali s tem, da so posneli, da so nadgradili način performansa in isto tako recimo, če pogledate pri mojem setupu, jaz bi lahko recimo za isto tako dva gramofona in to postavil en kontroler in bi bilo isto. S tem, da jaz bi se pol s tem dolgo času, ne? Komad traja toliko časa in prideš na unem momentu na mix, zdobam pol še dva kontrolere, torej štiri, isto kot bi imeli štiri gramofone, plus
Ableton Live plus touchable, recimo tlele na iPadu, za kontrolirati Ableton Live. Se pravi, že ker jaz ne, zaradi mojega setupa, ki imam sinhronizirano vse skupaj med sabo, ne rabim čas za med enim in drugim komadom, da bom najdel, bomo rekel, pravo hitrost in vse te stvari, da bi jih lahko recimo spustil skupaj, imam čas delati dosti drugega. In tlele je, to je zelo pomembno zdaj razumeti dan danes, da kreativa, ki nastaja iz tega, ko vi imate DJ performance, je samo na vas. Vsak, čisto vsak, ki ima en teden časa in računalnik in kontroler, gre lahko na Beatport, kupi prvih 100 komadov in postane DJ. Ma to ni DJ. To pomeni biti mi tu. Ne? Torej, isto tako vsi ostali. Tako ne boste nikoli izstopali van, tako ne boste nikoli zanimivi mogoče za koga drugega. Zato so zdaj zadnje cajte, nažalost je tudi v bistvu DJ, če ni producent, ne more niti biti DJ. Ne? To včasih tega ni bilo. Ampak se vse stvari spreminjajo in je treba vso tehnologijo, ki prihaja novo, v bistvu sprejeti kot nek napredek in vse ono, kar se je dalo delati, izboljša delo. Torej, olajša eno stvar, ne? Avto so izumili, da nam ne rabi hoditi in vse take stvari naprej. Če ne, lahko rečemo vsakemu, ki dela na računalnik muziko, da ni glasbenik. Ne? Ne? Ampak na koncu dneva ne dela napreš računalnik in je komad narejen, ga še vedno mora človek narediti. Ne? Zato kreativo je treba še vedno uporabljati. V osnovi, najpomembnejše pa je, od onega momenta, ko je on štartal, vse te povezave, vse te marsikomu se mogoče zdijo nepomembne, nezanimive, mogoče na začetku niti ne, je pa izjemno pomembno, da jih razumete. Preprosto zaradi tega, ker boste prišli v klub ali kamorkoli, boste povezali stvari, ne bojo delale in bo tema. Tema. Jaz recimo, paste, jaz že potujem okoli in vse imam priklopljeno vse, ampak še vedno, preden grem nekam, v studiju priklopim vse še enkrat, da vidim, če vse štima, če je kjeri kabel crknil ali karkoli, ker mi je lažje to v studiju zamenjati, kot ob 2 zjutraj v klubu, ko se moram tam čez DJ-ja matrati. Pomembno je, da poznaste tudi signal 5, bomo rekli, od zvoka, kako gre in vse te stvari, zaradi tega, ker več stvari, ki boste poznali, lažje boste mogoče razvili nek svoj način performansa. Kako boste vi to predstavljali? Jaz sem recimo čisto preprosto hotel v svojem setupu uporabiti delay, recimo ne, da ga pošiljam, recimo če vam dam signal za slišati. Samo da vidim, če je povezan. Ja, imamo. Okay. Recimo sem hotel na začetku, ko sem prvič prišatel na traktor, sem hotel imeti efekte na mikserju tudi pod kontrolo, zaradi tega, da jih nimam samo tiste, ki so v traktorju. Ne? In sem, kakorkoli si povezal ti delay, zato da ti ponavlja nek kos komada, je bil vedno problem, da je zvok šel iz računalnika ven na mikser in nazaj v računalnik. In zaradi tega, ko je prihajal nazaj, je imel buffer size, kar pomeni čas, ki ga rabi zvočna kartica, da preračuna zvok. Ne? In bolj, ker sem spoznal druge stvari naprej, sem najdel en način, kako narediti, da ta buffer size uničim. V bistvu je šlo čisto popolnoma za logično razmišljanje. Sem dodal en manjši delay, ki je manjši od 16-inke, ki hočem, da mi zamuja, brez feedbacka, zaradi tega, da mi je zamudil toliko več, koliko je še buffer size, zaradi tega, da sem vse skupaj seštelo. In sem naredil device oziroma plugin, ki ga zdaj lahko uporabim in jaz še dam zdaj recimo komad gor. In pošljem delay. Ta v ritmu z celim setupom. Če ne prej je bilo, pač ok, imamo tako ritm, ko je zdaj postavljeno, ampak... In tole recimo je ena zadeva, ki vam lahko pride v glavo, samo če poznaste dobro vse skupne povezave, kaj je, kako je. Ker potem vam že možgani začnejo razmišljati, aha, to bi lahko povezal s tem, mogoče bi to lahko povezal z uni, mogoče bi to lahko povezal s tistim. Predvsem pol, če se začne ukvarjati s produkcijo, to še nadgrajuje naprej. Digitalen svet DJ-anja je pa tako. Dan danes, recimo DJ, skoraj da, ne vem, je še dosti DJ, recimo, ki predvaja muziko, bomo rekli v originalu tako kot je, dosti pa jih začne napol producirati uživo. Ne? Še posebej, če imate kakšen Ableton Live zraven vklopljen ali kakšne take stvari, recimo te večje DJ, ki jih vidite. Ampak dosti krat se pa že lahko zgodi to, mar si kdo ne ve, ne vem, če bi prišli na to stran pogledati. Krpajte. recimo, kot je on omenjal prej, ne? Pri gramofonu ti, ko si imel možnost predvajati komado od začetka do konca, če si hočel, da skoči naprej, si moral rukati mizo, ne? Ampak je bilo vprašanje, če bo prišel na pravo točko. Recimo sem videl, ti si eden redki, ki uporabljaš cue pointe. Imamo komad in recimo, tele nam grafično prikaže, kako je sestavljen komad in vidite te zastavice, ki so. To so vse cue pointi, ne? Jaz zdaj lahko skočim, na kjer je del komada počel. Ne? Zdaj, to marsikomu se zdi, ma, zakaj? Predstavljate si, da vi vsak teden poberete 100 novih komadov dol,
in vsak vikend imate zavrtet nekje in zdaj, kje je unik komad, kaj je, kako je, kaj v tem komadu je, kaj dobrega ni. Lahko si naredite svojo tehniko, pri enki je začetek komada, na dvojki je dan, ko prije bas noter, trojka je break, štirka je ven iz breaka, se pravi, aha, sem imel break v prejšnjem komadu, v tem komadu ročem med breaka bom preskočil break. Lahko vedno skačete iz enega kosa komada v drugi, lahko, in to vedno v bitu, ne. Kadarkoli boste stisnili, bo vedno šlo, če je ta, pač vse sinkronizirano. Plus, ko imate tako možnost, vi lahko recimo enega od teh naštivate, da v bistvu ni Q, ampak da postane loop. Loop točka, ne. In ko boste vklopili, bo on šel v loop. In zdaj imate štiri komade različne, lahko ki jih tako kombinirate in to sestavljate na mikserju, kot od enega poberete groove, od enega lahko poberete melodiko ali kakorkoli. Vi lahko kreirate stvari v živo. Zdaj pa vam tako povem, jaz sem parkrat naredil test in sem probal in sem si naredil playlisto in sem probal na treh različnih setih vrteti iste komade, po istem vrstnem redu. In vsak še prišel drugače. Zaradi tega, ker to ni, če ste kreativni, ne boste nikoli prišli, aha, zdaj bom pa šel tlele noter, boste vedno imeli komunikacijo s publiko, kaj hoče publika, vidi kaj hočejo. Enkrat zakričijo na breaku, vam je že to všeč in hočete še enkrat vzbuditi in naredi se še en break, preskakujete dele komada ali kakorkoli. Se je zgodilo dosti krat tudi, da se zgodi, da recimo daš komad noter, ki ga imaš samo v zadnju in eno hi-hat in v bistvu misliš, da si ga zavrtevamo, v bistvu ga sproh ni šel še skozi in že imaš novega noter. Zato lahko si postaviš na nek način 10 komadov in jih vrtiš en mesec in nikoli ne boš naredil isto, če si boš vse skupaj dobro pripravil, zaradi tega, da lahko improviziraš vse skupaj, nekako na pol live, lahko rečemo. Če poznaste komade, ki jih vrtiste pa dobro, pa še toliko boljše, zaradi tega, ker veste, kaj lahko kje naredite. Še ena ful pomembna stvar, ki je recimo digitalna tehnologija prinesla, ki jo na vinilu bilo težko. Na vinilu, ko ti premakneš pitch, spremeniš tonaliteto komada. Ne? In tako recimo lahko dosti komadov, ki jih poslušaš na nuli, se ti zdi v isti tonaliteti kot oni drugi, s tem, da ni iste hitrosti, boš zamenjal za 1% pitch in bo takoj detuniralo. Ne? Zdaj recimo je full in ta in-key mixing, recimo traktor nam omogoča tudi nam napiše, v katerem keyju je, ne? V kakšnih keyjih je, pa so te tabele, ki po katerih lahko greste eno korak gor ali dol ali pa terce ali kakorkoli. S tem, da je full pomembna točka tudi to, da je vžgan master tempo, kot se reče, kot so bili na CD-jih. Zaradi tega, da on poskrbi za to, da tudi če gre komad hitreje, še vedno ima tonaliteto isto. Ne? Zdaj, pri nekaterih mora biti to žgano, pri nekaterih ne. Zdaj, če imate skalkulirano, da aha, do 3 bpm razlike je toliko procentov, se pravi, da lahko pade na drugo tonaliteto, je spet drugo. Ampak vam garantiram, da je neverjetno, kako recimo dva komada, ki ste si lahko ful podobna in ste v totalno drugi tonaliteti, je težje zmiksati, kot dva, ki ste si totalno kontra in v isti tonaliteti. To je tačna razlika za uho in za dinamiko zvoka in za dinamiko miksanja, zato so tudi na začetku nastavili equalizer, recimo, da si lahko pobral stran, da je možgan pozabil, kjer ritualitet je bil komadi in nekaj časa samo groove, pa pol nazaj. Ne? Glede same tehnologije digitalne, imamo dosti softverjev, dosti kontrolerjev in to in recimo lahko rečemo takoj, da ne obstaja idealnega kontrolerja, pa idealni softver, karkoli, vse je stvar okusa, idealni mikser. Meni je recimo osebno ta najboljši, zato ker ima vse, kar rabim. Pioneer recimo mi ni všeč zaradi tega, ker mi manjkajo send kanali, pa ima samo 4 kanale za mikser, nima boljše teh dveh, ki jih tudi rad uporabim. Vse je stvar okusa, ne? Tako da v bistvu je najboljša stvar, če imate možnost probati, in to zato smo danes le, da probate malo stvari, da vidite recimo, kaj bi vam mogoče pasalo, kakšen način, ali bi štartali z gramofoni, ali bi štartali takoj na digitalno. Samo da smo se nejasnili. Tudi če greste takoj na digitalno, je ful pametno razumeti in probati na gramofone. Zaradi tega, ker recimo beat matching je ena od stvari, ki je zelo pomembna za razumeti samo miksanje, ne? Torej, kako spraviti dva komada skupaj že v tempu. Ne? Nekateri, recimo, lahko ti na gramofone pokažeš, ki jaz ne moram, da ti sinka. Da daš recimo, da daš dva komada skupaj, ki nista bit mečena in pol jih bit mečaš, da se največ vidi razlika. Ampak vidi, da je. To se bo najbolj, se najbolj pozna, kaj pomeni. Ne? Jeni pravijo tudi na presišču konjske dirke pol, ne? V bistvu je tukaj fora tega, da pač komadi so posneti z različnimi hitrosti oziroma so sproducirani z različnimi hitrosti in se pač tudi vinili delajo tako. Tako da, kaj zdaj, naloga DJ-ja je v bistvu, da ta tempo, ki je na tej strani, se pravi, ki ga slišite v zadju,
da se pravi komad, ki bo prišel noter, ki bo prišel noter na floor, da ga spravi v isti ritem, v isto, se pravi v isto, se pravi v isto sekvenco, kot je pa ta. Ne, če hoče kdo slišati, kaj on dela, lahko posluša tudi te slušalke. To bi bilo ful dobro. Če vas zanima točno, kaj DJ dela, kaj on sliši na slušalke, lahko slišite. Pa se izmenjujte. Ker je ful pomembno zaradi tega, da se razume, kaj se dogaja v zadnji. Ok, zdaj slišimo, se pravi, ta levo stran, kaj se dogaja. Zdaj pa jaz. Ali slišal? Ja, se sliš, kaj je to zdaj? Malo je, kar bi zgodil. Ono zdaj recimo torej prvo točko od udarca, ne? Tako. Jaz bi v točko, ko još tiste njeno... To je isto, kada bi na CD-ju toli delo. Tako. Ono je prvo zaradi tega, da lahko štarte na prvo od unega, ne? Njemu sta tako. Je bolj prilagodil hitrosti malo, zaradi tega, da se ulovi vse skupaj, da sta lahko enaka. Zdaj pa je treba ful tehnika, ful dobra pri gramofoni, ki je vedno bila ta. Gramofon nikoli ni bil 100% stabilen. Tako, zmer pač plava. Ti si ga lahko naštimal na 100%, da je kot šel miks in hodil vrn. In to se ga moral vedno nosto popravljati. To je bila ful dobra tehnika, recimo, uvek in kencijani sta bila vedno znana po temu, pa spet DJ, recimo, po temu, da je 3-4 gramofone, mislim, da če vedel, kaj je kaj, da so vse toliko so popravljali na pravega. To je bila ful dobra tehnika, takrat, ker gre zaradi tega minimalnega ritema. Plus, dva gramofona na svetu nisa enaka. Tako. Isti komad lahko daste tu, lahko daste tam, v drugem klubu bo zvenelo drugače. En je polil protokolo, tam so polili gosti sok in drugače pič. Čisto drugo. Pač inštrument in je živa stvar, ne. Dika in pač morate vedeti dejansko, daj kaj popraviti, daj kaj odvzeti. In zato je to, zato je, bomo rekli, analogno miksanje, prav vinilno miksanje je ful dober svoj čas. Ker, ampak kot se vidi, on je ta čas porabil, zdaj da je dobro poslušal, naštimo, zdaj mora paziti, razmisliti, kaj bo dal naslednji komadi to. Pri digitalnem svetu, recimo, če greste na to sync, torej ne z plato, da kontrolirate plato računalnik, ampak na sync, jaz ful preprosto, naštijem naslednji komad, živ. Zdaj, do mene, gor sad da pokažemo zdaj. Jaz recimo, če dam dvan komad, jaz se lahko tudi z vami pogovarjam in štarta drugega in govorim. Tako. Zaradi tega, ker je v sinku vse te skupaj stvari. Lih zaradi tega olajšanja vseh štirih kanalov, ki lahko to delam, ker mi to vse olajša na vseh štirih kanalih, jaz lahko v tem času delam kar hoče drugega. Recimo, stele imam Ableton Live zraven. Lahko delamo milijon drugih stvari, zaradi tega je kreativnost bolj pomembna, zato da se dogaja vse ostalo zdrave. Zdaj imam recimo Ableton Live, ki lahko če pošljem. Kontroliram se z njim, kontroliram recimo delay, kaj se dogaja na Ableton Live-u, ampak to sem naredil predvsem zaradi tega, da ne rabim preklapljati monitor je na računalniku, da imam nek device zunanji za to. V roki, še interaktivno. In še interaktivno in pač, je tako, recimo en kontroler, vi lahko naštimate, da ta tipka vam dela eno stvar in če stisnete shift, vam dela še eno drugo stvar. Ob treh zjutraj, po dveh viski kolah, to shift pozabimo, ne. Zato je boljše imeti vse pod kontrolo, vse imeti, aha, jaz vem isto tako, kot sem prej rekel za mikser, jaz vem, da na tem kanalu je to Q1, Q2, Q3, to so te efekti, to so dve gumbi in je to štirikrat isto. Tako. Automatično so možgani bolj sproščeni, ne rabiš... Tako, bolj si nekako uživaš v nastopanju. Lejte, prijavite, da je on menedžer, mi je le vprašte ga, on je meni prvo leto, ko smo začeli, on je meni težil, da razgledam, ko je ena zategnjena koza noter v konzoli, ker sem bil živčen. Jaz nisem zaupal dvo tehnologiji. Jaz si nisem zaupal, jaz sem se bal, ker sem non-stop tudi nekaj spreminjal, bo crknil računalnik, ne bo crknil, bo delal tako kot hočem. Enkrat, ko sem začel zaupati sistemu in vidim, da dela in vse to... Sam pa je moj. Samo greš. Dejstvo je,
ful je pomembna stvar, verjamete ali ne, če bo publika videla, da vi uživate v tem, kar delate, da vam ni to težko in to bojo oni uživali še bolj. Mm. In je to je... Pa dobro, da. to je interakcija tašna, da pride do tega, da pol naredi, kot sem rekel prej, da ti vsak set z isto muziko lahko totalno drugačen. Totalno drugačno doživeti. Mm. Maš ti še enkrat? Zdaj pa tako, kdo je imel od vas že kakšne izkušnje glede DJ-anja? Ste vsi čist brez izkušenj, sem prišli, ampak kdo že kaj? Jaz sem enkrat. Če ima kdo kaj z veseljem, ne pristop, kaj bi htjele kakšen open decks naredimo. Če ne bomo mi kar naprej tole malo vrtele. Kačmo. Zdaj recimo zanimivo pa nastaja tudi to, ko smo začeli zaradi spet vseh tehnologij, ki prihajajo ven, imaš recimo tudi DJ, ki vrti na gramofone in pošilja signal bit klopu, ki sešteva koliko je torej, kakšne udarce ima in odaja ven MIDI. Ne? Kar pomeni, da odaja ven MIDI, da oni zraven je lahko pol bolj live, sinhroniziran z njim, tudi če on spreminja tempo, se to vse spreminja. Vse je stvar, kaj hočete, zaradi tega, ker nekateri radi imajo pod kontrolo tempo, torej ali dvigajo tempo v toku večera ali ga spuščajo, jaz ponovadi dosti krat štartam z enim tempom in končam tako. Ne? Ampak dvigaš lahko v bistvu muziko in energijo glasbe tudi z načini komada, ki potiš, ali pa načini komadov. Morate vedeti, da recimo dosti krat boste slišali, predvsem pri tašnih setupih, tako, boste slišali en komad, ki se vam bo zdel v globu blazen. In ko ga boste bolj poslušali nekje druge, ni isti. Zakaj je zdokil imel še ne dva koščka zraven, ki sta dopolnila oni drugi in je zaradi tega deloval tako. To pa je vse stvar posebnega okusa. Tele ni, to je pravo, to ni pravo, to mora biti tako, pa mora biti drugače. Jaz zaradi tega imam recimo, zdaj v tem primeru imam push, do zdaj sem imel vedno mašino s sabo, lih zaradi dodajanja teh elementov. Smešno je, recimo, kot sem prej omenjal, da hočeš držati tisto rdečo nit, bomo rekli, komadov, ne? Ko so signalizacijami in vsemi temi spremeni štimal. Že če ti dodaš en hi-hat, ki dela non-stop cel čas in ga pustiš 10 minut noter, ti lahko zamenjaš 40 komadov, pa še vedno mislim, da je to še vedno isti komad. Še vedno to gre. Ker ima neko rdečo nit, ki povezuje vsega skupaj. To so iz tega, mislim, to sem jaz začel delati največ zaradi tega, ker sem videl pol dejansko kaj pomeni na 3 gramofone na tem. Ti si na tretjem gramofonu imel vedno oni še dodatek zraven, ki je povezoval na 2 gramofona, na katerih si izmenjeval druge stvari. Evo, to, kaj je Tomi rekel, glede te cue pointov, je to pa čisto tukaj se dogaja, resmo, na tem, pač kontrola, se pravi, kontrolerju preko plošče. Prav, vi dejansko nadzorujete komad, lahko z roko, normalno, ali pa preko cue pointov, se pravi, isto se delajo, lahko lupi, tukaj slište. Imate pa recimo tukaj, ker vam ta svet analogen še zraven ponuja, da vi dejansko še manipulirate generalno zvokom, ne, se pravi. Take zadeve. Take zadeve, ne. Ampak to je še zmer MP3, ne, tukaj se še zmer. Zdaj pa osiloskop vam pove, kje je, se pravi, ta cifra. In pa spet prideš nazaj na komad, lahko narediš take lepe build-upe, lahko ustavaš, resno. Backspinaš lahko isto, take zadeve, se pravi. Ko in isto greš pa... To imam zdaj cue pointe, ne? Isto prekljeno. Pa še vedno zvinilo modulira, ne? Ampak cue pointo preskoči na ono točko, ki hoče, ne? To je zelo zanimivo, da tudi ko je prišel vinil, oziroma ta kontroler, vinila, kontroliran aktor, je premalo ljudi to uporabljalo. Dejansko to je en ful napreden sistem za vrtet, za karkoli delati. Ne? Ampak še vedno so ljudje šli na ono osnovo, priključiti gramofon z računalnikom, zaradi tega, da so lahko, pač bomo rekli, kao vrteli z vinilom. Tako. To je bila osnova. Ja, da niso spet kupovali. Ja. Vsak komad, ko ni vsak komad, zdaj sploh v današnjem času ne izhajajo več toliko na vinilih, zdaj se spet vrača nazaj, ampak ne, če so vsi. Tako da to je čisto, kako ljudje preferirajo, tako da je tool, je oba se to povezuje, se pravi DVS, se temu reče, to je Digital Vinyl System,
in on povezuje in ta svet in analogen svet glede tehnik, nikakor pa ne glede sounda. To še zmer vse, se pravi, digitalni sound je isto, kot da bi z kontrolerja vrtel, je isto, kot da bi z CD playerja vrtel. Samo se v bistvu upravljanje z njim spremeni. Ja, upravljanje vam je pa to, kar ga imate tukaj, resmo, lahko na, pač čist na, na dosegu roke. Tako da, ali kdo od vas kakšno vprašanje, da videl, to smo nekaj. Že kar lopo. Ne, kakor še koli, to glede vprašanj, verjamte nam, neumnih vprašanj smo slišali že dovolj, tako da ne preseneča nič in kar koli odgovorimo. Ker je, je ta svet, recimo, če bi o tem govorili 20 let nazaj, bi vam lahko pokazali v 10 minutah osnove in to bi bilo to. Danes je toliko to vse skupaj razširilo, da je že marsikoga mogoče kje drugje kaj zanimljivo. Se do polu si pošli na polu. Ura je na rovni sekvence, bom kar do polu. Špat, ne. Smo igrali, tako zunite. Kaj pa vaja pa to doma? Vaja? Vaja da je vedno mojstra, ne. Ful je pomembno, veš kaj je pomembno, da ti, tudi če ti, jaz recimo vrtim okoli in vsem, ampak še vedno enkrat na teden v studiju si priklopim stvari, probam, malo mogoče poiščem drug setup, zamenjam sounder, kakorkoli. Čisto preprosto zaradi tega, ker če delaš tudi muziko zraven, če si tudi pomorki producent, dobiš kreativne ideje. Meni se je, verjamete ali ne, jaz sem mislim, da sem 3 leta nazaj ene 6-7 komadov sestavil iz tega, da sem miksal 2 komada skupaj in mi je bil bila všeč čudna celota. Jo posnel, dal v računalnik, ki sem delal muziko in analiziral, zakaj mi je to všeč, da sem iz tega pol dobil ven. Ne? Ker je vedno, v bistvu, če gledate, lahko gledamo, to je produkcija, ne? Dan danes, če vrti ste na štiri playerje. Ne? Zaradi tega, ker imate, lahko eno je boben, drugo so base, eno je kitara, ne? Vi kombinirate nekaj novega, v bistvu remiksirate komadu živo lahko. Ne? Najslabše je pa pravim, če grejo pomovniki, dajo cak, pa pol player na koncu in ne, se konča komad in ga prodajo blik tako, kot bi lahko na, bomo rekli, klasičen način. Ne, ne da je narobe, ampak je škoda uporabljati toliko tehnologije in ne biti nekaj izviren. Ne. Zdaj pa, če pa vadiš, pa prva stvar, kar se zgodi pri vaji, je to, da dobiš zaupanje sam vase. Da si, ne, dobiš, bomo rekli, že ta muscle memory, ne, avtomatično lahko tudi zjutro veš kaj stisnet, ne, da te ne bo, primeš direktno, ne, da ne boš se zgubil. Se pa zgodi to, vaja je ful dobra, je pa dobro se ne razvaditi. Recimo, ne, jaz vrtim na ta mikser, sem navajen na ta mikser, na ta sound in vse te stvari, in pridem v Meksiko na festivalu v tem in tega mikserja ni, ne, in mi dajo Pioneerja. In potem se moraš znajti tudi zunim, ne, zato pa imam recimo za rezervo, imam podobne te efekte, ki jih imam tle le naštimane na kontrolerih, ne, ki so na ful podobno funkcijo narejeni, ne. Ampak veš, še vedno vseeno, kljub vsem izkušnjam in vse, še vedno prišel na Pioneer je ni to, se ne počutiš doma, ne. Ampak ni pa da zdaj, da pa ne znam vrteti. Je to ful pomembno. Da zagriz to pravi, da razumeš celotno zadevo pri vseh mašinerijah, pri vseh napravah, zaradi tega, da te ni strah, ne. Da ni, jaz se recimo poznam tudi dosti ljudi, ki so kupili ta kontroler in sploh niso vedeli, kaj so zgodni kupili. Ali pa so vklopili noter, default nastavitve, kot so bile, kot so ga kupili in zvonem. Zdaj ti ta kontroler lahko narediš, da ko stisneš, se ugasne v spalnici luč, če hočeš. Ne? Vsega lahko naštimaš, ga lahko naprogramiraš po svoje, bo je zelo fleksibilen. Ne, to je dobro poznati tehnologijo, predvsem zaradi te kreativnosti. Ne? Ker če ne, to si predstavljate, da imate v eni ulici 10 mesarjev in vsi prodajajo eno in isto meso. Ja. In bolj pride eden in naprej ribarnico. Ne. Je treba malo biti kreativen, malo na drugačen način. Šalje. Da ste probali, smo igrali za šalje, gremo mi ven. Ja, mene je cigaret. Mi vsi znajo vse, dobro. Dobro, mene bi se nimalo, ja. Kako ste povezali push, single? Push in traktor. V bistvu, noter v traktorju. V traktorju imaš pod control manager, moraš narediti, v bistvu, jaz sem si naredil pač device, ki se kliče MIDI clock, mislim je ta MIDI clock, output port je traktor virtual out. Ne? Traktor virtual out. Ne? In ko njega imamo naštimanega pač clock send, on gre na, torej, na ta traktor virtual output in v Ableton Live-u, čim ga už geste, v MIDI setupu, imamo traktor virtual input nekje. Traktor virtual input
a ne, iz traktor virtual outputa, inputa dobijemo tlele in je sink v žganu, ne? Tle imamo žganu, tlele ga damo external, da, da ga dobija, da dobija clock in traktor, recimo, če jaz zdaj maknemo, to, če jaz zdaj to ustavim, se ustavim, live, ne? To je master clock, ki ga pošilje ven, ne? In zdaj je štart, ne? To je on vedno v sinku. Če... To je v bistvu podobno, kot da hočeš dva računalnika spraviti. Ja, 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 ja. Sam je, je, je bil... Špolo in takun sam od kompa. Ja, sam je, je pa ta, ta, ta trik, da morate v, v live-u, to pač, glik zaradi tega, to morate narediti recimo doma, ne, ne na špilu živo. V live-u morate zamikati sync delay, to je, ko stisnete ta trikotnik zraven. Sync delay morate zamikati zaradi tega, ker buffer size od live in buffer size traktorja so različni. In vi morate torej ta reče takrat vam ta takrat. In enkrat, ko jih daste skupaj, najboljše je, da vžgeste klik od live-a, tik od traktorja, oba kanala gor in dokler ni klik sočen. Ja, in pol dela. In pol bo vedno delalo. Kadar koliko boste žgali, on bo delal. In tle recimo, tukaj recimo imam od tega delaya, ne? To je ta device, ki sem naredil z Max for Live-om. On v bistvu mu upišem jaz, koliko je buffer size. Torej, koliko milisekund je, če, če veste pogledati v live-u. Kako to bo to viš, da toliko? Audio, lej, tukaj ti piše, overall latency je 10,7, ne? Na, ta za to nastavitev, ne? In ti pol upišeš, overall latency je 10,7, ker jaz, to sem itak device jaz naredil, ne? Torej, overall latency je 10,7 in ta clock je v bistvu sem zaradi tega, ker to je gumb, ki sem ga moral mapirati, da če jaz spremenim tempo, vidiš, če jaz spremenim tempo delaya, ki ga hočem, mi on spremenja kalkulacijo. To gre v bistvu samo za kalkulator, ki reče, ok, na 126 BPM, ena šestnajstinka je, ne vem, 100 milisekund, buffer size je 16 milisekund, se pravi 125 milisekund, minus 16 sekund je toliko. Ta mi naredi delay za toliko in ga pošlje ven na naslednji delay, ki pa ima feedback za to, da ga lahko ponavlja. Konec. Ampak to je bilo vse ono, malo ugotavljanje, kako dela Max for Life, malo, malo v bistvu logičnega razmišljanja, ravno zaradi vseh teh povezav. Ne? In zdaj recimo imam... Zdaj imam recimo... Bom ga dal naprej, to pomeni, da pošilja signal ven, preden, brez da je fader dvignjen, ne? Tle imam reverb, malo pa dobro, nasno dol. Ne? Tukaj mu pošiljam reverb in tukaj mu pošiljam signal od, isto naprej, od... od delaya, ne? Če bi razgasnil delay, smo videli, aha. 2, 2, od tega, ki sem gor. Ne? In jaz tudi, če spremenim, recimo, če imam zdaj sem, to je kot pomembno, zato sem naredil oni device, da, se, da mi je lahko prekalkuliral, da isti gumb lahko spremeni več nastavitev, torej še šestinko, to in kalkulacijo. Ne? Zdaj, če spremenim, imamo več videti, kaj. To lobi. Ampak še vedno v tempu se komadom. Ne? To lahko jaz tudi grem naprej in dam recimo komad, ki bi ga, preden bi ga mogoče rad umiksal noter v, v sistem, v set, dam prej, ga dvignem gor, mi pošilja najprej delay, in pol prijem s komadom noter. V kombinaciji, kaj hočete delati, je milijako. Tukaj je ful dobro ta delay, recimo, ki je, ima je vedno standarden, ne? Vedno je uni, ki ga ponavlja, zmanjšaš in konec. Tlele imaš kreativnost dosti večjo. In imaš možnost in enega in drugega, lahko kombiniraš, lahko s filtri se igraš, lahko delaš kar hočeš. Ta mikser od Pioneerja imamo že zraven en pol, imam pas, ki so te digitalni efekti. In to ima čisto narejeno varianto, se pravi drive-ed, razmerje signala ali pa obarvanega signala preko tistega, kam mu assignate, a je to delay, echo, reverb, filter, kam imaš blender, vse je pač gorno. Lahko na master, lahko na posamezen kanal, lahko še in plus na external, če hočete povedati še eno zonanjo enoto. Ne? Recimo zonanje note od Pioneerja, ta, ki so to naredili te nove efekte, so ful dobre, ampak jih lahko praviš na Pioneer mikserju, ker delajo samo na ta način, da imajo original signal plus efekt zraven. Ne? In tukaj pa tega ne moreš. Jaz le hočem nazaj dobiti samo efekt.
nočem slišati originale, ker original hočem imeti jaz pod kontrolo po sebi, ne? Te se reče pri post fading in vse te stvari in zato se malo, ker recimo glih sem hodil kupiti tega Pioneer, da je to nove efekte tisočko in glih zaradi tega nisem pol, ker mi v tašnem setupu ne prijepravljam. Zdaj tlele, računajte, da tlele z to kombinacijo, ko imam jaz, recimo zdaj, če damo mi, zakaj sem si dal tudi delay noter v Ableton Live največ, zaradi tega, da ko imam, bomo rekli, ko imam njega tukaj, jaz lahko še vedno tudi interne efekte pošiljam na njegov delay, ne? Od live-a samega, torej ne rabimo tega, torej jaz bom pod kontrolo lahko in Ableton Live efekte in iz traktorja ven, ne? Nekateri recimo, ker niso vedeli, kako to naštimo, to sem videl pri, ker pač ali je lažje tako, kakorkoli so si pa naredili interni routing, da iz traktorja samega štiri kanale grejo v Ableton Live, in iz Ableton Live grejo pol ven na vse te kanale, ne? Zaradi tega, da imajo pol lahko v live, bomo rekli, te sendene one efekte, zaradi tega, ker je ta gadget, ki se ga naredil, je bil pač, niso ga znali narediti, kakorkoli. So najdli en način, zato so dosegli podobno stvar. Nekateri, recimo Chris Liebig je na začetku imel celo tako, da je imel dva računalnika, na enemu je imel Ableton Live, na drugemu je imel traktor, iz traktora je šel v drugi računalnik, na ono zvočno karto, samo je bilo to robe za nositi samo. Vprašanja? Mene se zima, jaz imam XM4T pa mašin. Sam mašin, jaz bi se sinkam ne čez Ableton, ampak sam mašin pa traktor. Je to to? Je, isto možno, na isti način, samo jaz sem, recimo, veš kako je, preda sem imel push. Recimo, če čez Ableton pa daš mašin full CPU, če imaš SSD diska, full CPU. Samo čuje odvisno, koliko naložiš na mašin. Ja, zelo sam. Jaz recimo, jaz sem imel, Ko sem prvič postavil ta setup, je bil narejen, recimo vse se tle še pozna, ki so BCD izhodi, ne? Ker tlele imam zdaj recimo samo drum rack in imam vse efekte gor. Ko sem imel mašin, sem imel na mašinu 8 različnih grup, vsaka grupa je šla na svoj izhod in sem imel pol 8 kanalov gor in tlele sem imel 8 kanalov in sem točno videl, aha, zdaj mi igra iz tam hi-hat, iz tam še snare, da lahko izklapljam eno po eno, sem imel pod kontrolo, volumen vsema je bilo... Preden si vse skupaj zalavo, koliko treba, že končal set. Zato si zdaj olajšil, tako da imaš tlele en drum set gor in konec. Z mašinom je isto, jaz sem imel mašin v live-u. Samo mašin sam po sebi ti ponuje isto stvar, je ista opcija, ima ful dobro oni, tlele recimo moraš dati nov 3-5 za drum role pa take stvari, ima ful boljše, ker so padi veliki, lahko igraš bolj, ampak sem gotovo na koncu, da niti ne igraš toliko, ker mi je bolj, sem zamenjal ravno zaradi tega, ker mi je bolj pomemben step sequencer, ki je večji, ne. Imam več korakov, kot pri njemu, ki je polovičen, ne. Sam zaradi tega. To je spet čisto stvar okusa, kaj hočeš, kako hočeš, ne. Ni pravil, je, samo je pa dejstvo to, da primarno, jaz vedno, ko si naredim nov setup, ko postavim, preden greš pilat, testiram 3 ure. Verjamete, ne, jaz prvič, ko sem postavljal sync, jaz sem naštimal sync, traktor, live dela, ok, dobro, grem na kosilo, prob z motorjem, čez 2 ure sem prišel nazaj, da vidim, če še vedno tak, in potem začel stiskati vse možne gumbe, da ga obremenim, scepujem vse to, ker v studiju me ne briga, če se to zgodi, ampak živo, o, sem najdel po 5 sekundah, sem probal dobro priješ v klub, ne dela. In itak se bo zgodilo, da boste prišli v klub in ne bo vedelo. Boste morali v enem momentu reševati situacijo, kar je. In je čisto minimalna stvar. Recimo, cela ta povezava pomeni njega vžgati na ustvariti wireless network, zato da se ona dva vidita. Updata še Ableton Live, ta ga več ne vidi zaradi tega, ker nisi instaliral skripte. Enkrat sem celo v tujini z telefonom se povezal na internet, da sem popravil skripto doma hitro, da sem instaliral. Ampak če veš vse, kar se že naredil, nisi se razveš kladno potiti in rečeš, ne morem imeti mojega seta, ker bi počel še. Zato je pomembno to testirati, probavati. Jaz celo dosti krat sem v studiju vklopil vse, izklopil, enkrat zožgalnim ključmi, enkrat so čisto ugasnili. Sem imel že, verjamete ali ne, sem imel set postavljen v enem klubu v Nemčiji, sem imel tako postavljene stvari, zato je bil konzola, je bila tako velika, in nas je bila 2 gramofona, mikser in en CD player. In jaz. Z vso mojo opremo. In je bilo, pač, ampak se znajdeš, ne, na koncu pa šim je bil tam gor, on je bil tam, ampak na koncu se je izpeljalo zadeva, ne. Dobro je tudi imeti vse na to, pač, kakor je Tomi rekel, da staziraš, pa da vidiš, če res vse štima, dobro imeti backup, še kakšen USB ključ, svojo produkcijo ali pa s produkcijo, ki vam je všeč,
če pride do česa, kakšnega blackouta, imate še zmer CD player, zdaj imaš te tisočke, dva tisočke, daš noter, play, stisneš in to dela. Imaš mogoče 5-7 minut, da reagiraš. Jaz tudi dosti krat recimo vprašam, ko so na teh večjih eventih, da tudi če zdaj jaz špilam in tam je unik drugi mikser frajer, kakorkoli, da je še vedno, bomo rekli, priključeno, ne, CD je noter, naj bo, če crkljajo, daš na play, publika ne rabi vedeti, kaj se dogajalo. Ne. To se je dosti krat dogajalo na radiju, ne, ko je nekdo rekel, prostite, prišlo za napake. Šele zdaj so opazili, da je prišlo za napake, ker si omenil. Če ne prej, bi lahko izgledalo, da jim radio ni lovil ali karkoli. Isto se zgodi recimo kle pri tem sistemu Traktor Scratch, da pride mogoče do kakšnega glitcha, buffer size, ok, imaš dovolj velik latency. Kaj narediš takrat? Zamenjaš si na vinil sistem, prejšnji komad daš na internal mode, ufuraš vinil, restartaš traktor, partiš izmer gre, sploh ne ve, kaj se dogaja, ti naprej daš nov komad in to je to. Pravi, to je ena taka, bom rekel, dobra stran tega sveta hibridnega, ki lahko kombinirate take stvari, ki mogoče niso samo v enem svetu doma, ampak iz večjih pa nekaj naredite, tako da na vas je, da ste kreativni, se zato ste tudi tukaj za vrlo. Točno to. In zato je to ono, ko smo rekli tako na začetku, poznati setup en drugi, vse, vsak kabel, vsako zadevo poznati, zaradi tega, da čim prije do situacije, ne zaradi tega, ker boste vi naučeni, ampak vaši možgani vam bojo sporočili informacijo, kakšna je rešitev, ker tako možgani delujejo. Pa nekdo, ko hojite po ploči, ko nekdo potrobi na cesti, ne skočite na cesto, skočite stran. Ne? Smo navajeni tako, ne? To je refleksno. Ne? Automatično boste najdi tako je rešitev. Vprašanje. Jaz bi vprašal, Na Sync si pokazal, Pri Windowsih je isto. Virtual, od traktorja Virtual Port ne, je tudi na Windowsih. Se, lahko tam pogledamo? Jaz pa imam Maca, isto. A to je? Hacking toša? Bravo! To sem tudi, recimo, za produkcijo je isto se da narediti pač na eni določeni modeli, ki imajo pač iste komponente, ki imajo Hackintoshi, določeni modeli kapajo, Asusov in tako naprej se dajo narediti v Hackintoshi, ker je čisto legalno, ker Apple nima licence nad softverom, ampak ima cel komplet, zapravo. Samo na takem hardwareju dela njihov softver in po tem enem takem naključju so tudi njihovi tekmeci naredili zelo podobne hardware, tako da lahko gor to pač naštelate, se isto dela traktor ali pa ne vem, na Windowsih ali pa na Macintoshu, vse je to isti, to je sam tisto, ko vi preferirate. Ne? Ja, tle gre samo za način v bistvu dejansko, kar sem gotovo s časom, ne? Pa to ni zdaj, da bi potencirno na Maca, ampak jaz sem bil recimo Windows user leta in leta, zato ker se mi je zdaj nesmiselno dali toliko denarja za računalnik. Ne? Ampak vam povem tako, ta računalnik kupite in je 5 let mir. Ja. Vem, da si jih je vsako leto menjavalo. To je dejstvo. Vam povem tako, kolego smo inštalirali zaradi določenih pluginov, ki jih je rad uporabljal, smo inštalirali Windows na Maca in smo bili v studiju in smo bili Windows XP inštalirani gor, računalnik je stal tam in smo čuli ventilator, ki se je kar ožgal po 15 minutah. Ni delo nič. Ne? Je operacijski sistem drugače napisan. Lahko vam povem tako, da kupite 10-krat močnejši Windows mašino ali karkoli, naštimate vse po istih specifikacijah, že to, dve iste Windows mašine, ena bo delala ful dobro, druga ne bo. Po istih nastavitvah se mi je tu in to že zgodilo. Žal je tako, stabilnost pri Macu je nekaj, kar dela. In tudi tlele so hikapi in lahko vam ga zmrznem na brzino. Ja, posod je, posod, ni perfektnosti. Samo je pa za določene stvari malo lažje, ampak to, kar sem rekel, ta traktor Virtual Input je na vek, to je softverska stvar. To on pošilje v bistvu naredi virtualni kabel med programi in folk, ko ti greš v live, ga tam vidiš in ga naštimaš. Jaz sem eno vprašanje, ne? Prej ko si rekel, da si ljudje kupujejo, pa ne znajo uporabljati. Ne? Kaj bolj mogoče, če želijo se ukvarjati z neke osnovne modele? Ma, veš kako je? Kupujemo pa da ful je vprašanje, kaj še človek si tudi. Veš, če ti hočeš, če se tebi da ukvarjati, bomo rekli s tem, ne? Da kupiš eno stvar in jo pol prodaš, zbereš še denar, kupiš drugo stvar naprej, ne? Zaradi tega, da se upgradeš s temi stvarmi, je ful dobro zaradi tega, ker primarno boš sam opažal razliko pri kvaliteti. Recimo, jaz sem štarkal z Behringer kompresorjem, razumeš, da imam SSL kompresor v studiju, ne? Če bi mi dal od meni 20 let nazaj SSL kompresor v studiju, ne. Kaj je to, ne? Razumeš, jaz sem videl tudi kolegi, so kupili DBX kompresor in so postavili na servis, ker so rekli, da hrešči. A v bistvu imel nastavitve, a te ker mi tako na hitro, da je ni spolgal sam. Bila to njegova karakteristika, ne? Je pa tako, jaz sicer raje svetujem, da kupiš takoj uno, kar
je končni cilj. Raje našparati, kupiti končni cilj in onega ga res spozna dobro. Ne? Ampak pozna tudi vse ostale stvari. Dej, tudi je odvisno, koliko se misliš profesionalno ali amatersko s tem ukvarjati. Tudi koliko je budžeta na razpolago za te stvari. Na koncu dneva, v začetni fazi, razumeš, dvokanalni mikser z kontrolerjem in računalnik, zaradi tega, da štartaš nekaj, ti je v redu. Ali niti ne rabiš, je že dovolj računalnik in kontroler. Imaš tudi kontrolerje, ki imajo že mikser gor, zaradi tega, da razumeš to, razumeš, da štartamo pri tem. Z ena, ali pa z ena, ja, od traktorja. Zaradi tega, da štartaš pri tem, aha, to je potenciometer, aha, to pomeni dati bit skupaj, ker ena stvar ful pomembna, vam bom zdaj pokazal, ki se dosti krat ljudje jo ne zavedajo, ne? Ampak recimo, bom dal, imamo dva komada. Zdaj imamo prva, druga, ok? Mi štejemo vedno tako, kot volimo, leva, desna, ne? Ena, dva. In zdaj imamo tele, bomo imeli spet isto. En, dva. Zdaj bomo obrnu bit. Zdaj je ena, ne? Je kontra bit. Ne? In to, če pol peše na ena, dva in bomo ti sklopšu, se lahko spotika. Je to lahko za mik bita, za točno za en udarec, ne? No, vrk nazaj. In da dam na ono točko, ko je še drug. Da nima hlepa noter. Novi komad. Novi komad je isto imamo 4, 8, 16, 32, ne? Na koncu bomo prišli na 17, ne? Ali pa na 15, ne? In bomo šli off-beat, dejansko ga zgubimo en udarc, ne? In potem avtomatično, jaz sem parkrat, ko sem bil zarabil en pol minute, da sem prišel nazaj v beat, ne? Že te osnove je pomembno si zapomniti, da gremo ena z ena, ne? Ko greste v mix, zato on preko je na slušalke, oziroma ko je dvignil gor, je imel prvo noter in je čakal, da tam prije na prvo in je šel noter, ni šel kar na drugo, ne? Ja, ker bi bilo kontra, ne? Ker tako se tudi muzika sestavlja v teh blokih in zaradi tega lahko pridemo v break istočasno, iz breaka ven, ne? Se poklepajo te stvari, da ni cel kažin, ne? Da ni, bomo rekli, ne glasbeno pol na koncu, ne? Morate se držati teh sekvenc, ja. Ta sekvenca je v bistvu signature, ki je ta glasba, plesna glasba narejena. 4-4 in je po temu. In zaradi tega recimo že za te osnove razumeti, osnove ekvalizacije, osnove strukture komada, kako, kaj, kdaj narediti, je dobro imeti že, pravi, koliko je, za ena je, mislim, da je 150, 200 ja, evrov, je že mikserček direktno, ki v bistvu ni mikser, ampak je kontroler za glasnost in vse te stvari od samega traktora, ker traktor ima tudi noter za vse te stvari. In tudi lahko postavite miks noter in vse. To je čisto odvisno, kakšna je evolucija. Če pa so vam sanje biti enkrat velik DJ z vso to popremo, pa delati celo poletje, kot sem jaz in kupovati opremo za studio in si kupovati, bomo rekli, dobre stvari zaradi tega, da se takoj navadite na te dobre. Ne? Ker, pravim, spet je odvisno, nekaterim se da, en kolega moj iz Kopra je, on vsak teden proda eno mašino, kupi drugo, proda, kupi, se obada s tem, se mu da s tem ukvarjati. Jaz kupim eno in pol pazim 20 let zaradi tega, ker se mi ne da glih s tem na novo, ne? Da v končni fazi vi izbirate vaš setup, vi izbirate vse tehnologije, ki so na voljo, velikih je, ki jih tukaj vidite, so še sigurno kakšne te, bom rekel, prostorski filteri, pa lahko vzameš, se pravi, aparaturo, greš med folk plesat, pa malo, ne vem, se zabavaš s tem, odvisno kaj ste, mogoče si pa tak, po drugi strani, recimo, kakor Jeff Mills se po tursko sede, da 808 na svoje kolena in začne tam delati v sred partija novo sekvenco in gremo. Pač odvisno je, kakšen ste človek. Kako hoče se plasirati do ljudi, kako hoče, da vas ljudje pač nekako spoznajo in kako se vas zapomnijo. To je to. Če hoče, da je hobi, je pač hobi. Če hočeš profesionalizem, pa da je
da imate nastop, kar nekaj pač pomeni, da ga nekam lahko umestite, porabite res dosti kompleksno pristopati. Evo, recimo en primer njih na to. Jaz imam tele kontrolerje in tele imam pa tudi istočasno... Topički kontroler pač povedan v njem, ki ga lahko upravljam. Vidite, kako pa s temi kontrolerji. Razlika je v temu. Ko so prišli te touch device, vam so vsi rekli, to je revolucija, revolucija. Jaz vam garantiram, da to šlatat v klubu, ko je 60 stopinj in si cel mokar in vse, ali pa to držati za roke in delati. Nekateri pravijo temu v bistvu analogni kontroler, dejansko je analogno upravljanje digitalnega sveta. Ne? To je nekako in je totalna razlika. Samo za, v osnovi je treba, sem bil tudi že dosti ljudi, ki še vedno po nemen kolikih letih produkcije in vsega, kar delajo, ne razumejo določenih osnov produkcijskih samih. Ne? Ampak še vedno jim uspe narediti neke zadeve in delajo dobro, ne? Ampak sem siguren, ko čuješ, kaj izdajajo ven, če bi totalno razumeli, kaj oni šraufajo tam noter, bi bilo še boljše. Ne? Zato jaz vedno potenciram na to znanje, ne? Da lahko da zapremo vse iste ljudi v 10 različnih studijev in bojo 10 različnih soundov prišlo ven, pa ne zaradi, ne zaradi opreme, ampak dejansko zaradi človeka, ki s tem dela. A naredimo eno pauzico, ajde. Pa, ajde.